A bi ti lahko ta motorki te parkira na oder dal ali to možno? Ja, no, dej ga potegni. Mislim, takole, brez bencina. Ja, ja. Tako, a ti, a tvoje, ti praviš, tvoje je očiščen, a si videla njegovega? Dej ga prid pogledat, zdaj ona kot strkunjaki, nada gre, gre z mano, bomo mi dva se bova zdaj pridi malo na ta, zdaj. Poglej, koliko je čist, ha? A to je zdaj, sem na niz s tovarne direkt? Ne, ta ne, motor ne. Je v bistvu dokaj nov, ampak pripravljen za sezono 2011, tako ja, da še ni dokaj na tem motokros? Ne, na motokros pa nisem. Jaz imam zdaj enduro, prej sem imela čoper, tako to, da... Tu nekje. Ampak čak, če bi stizel... Jaz to sploh ne morem gor zlesti. Ne moreš, zakaj ne? Kaj, to je previsok. Veš, kaj je pri ženskah problem? Ne? Zato imam jaz tak motor, ki je, ima nižji sedišče, ne? Zato, ja. Ker rabeš imeti, če hočeš biti stabilen na motorju, obe nogi na tleh. Tle sem tak majhen štep, sem da si to pa ne bi mogla, vidiš. Jaz sem zamislil, da se ona zavihtela na motor, pa eno pirueto tle. Ja, seveda, pa poštenga, hvala, poštenga gor, poštenga dol. Ja, pa ne bo našte... Ampak motor je pa spucan, no to... Je, to pa je, ja. Jaz vedno pogledam feltne oziroma platišča, ja, prosim, ne, ja, to mora biti. Katja, ti, ma, ti si, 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 mislim, čista, seveda si čista. Imam še rada čisto, tako, ja. Ja, v bistvu... Ja, ja in ne, no. Mislim, nisem obsedena s tem. To bi recimo lahko malo bolj po mami podedvala. Ker... Mama pa je. Ja, pri nas doma je bilo vedno kot iz škatelce. Vse je bilo na svojem mestu. Včasih sva se sestro hecali, da ne že vendar enkrat neha skozi pospravljati in naj obremenjevati s tem, ne, da ne pospravlja. Da naj prah pa le enkrat pade na tla, da bomo pol... A ni imel čas, ni imel časa prah na tla pas? Ja, ja, poznam take družine. Skratka, če bi imela motor, tvoja mama bi bil čist. Zdaj pa ti meni povej, Saša, a zdaj, Nataša očitno se ne more zavihteti. Jaz tudi nekaj imam še pred sabo bogato kariero. Zdaj, a bi ti lahko, ne vem, zdaj, če to žge sploh? Ja, če ne, boš pa malo potisno, ne? Ja, to ti kar samo žgi, ker je dost drag. Ti, a tvoj žge zmeri? Moj zmeri žge, ja. No, zdaj je malo bolj to glasno. A dej, a lahko ti to nadiš eno osmico? A to je, a sem dobro rekel? Ja, to sem pomenila za varno možno. Joj, nekaj dela, stop! Zdaj si rekel, da rabiš nov parket. Kaj ugasni ga? Dobro, to čisto! Lej, kaj si naredil? Ja, sve si mi rekel predodajal, da rabiš nov parket. Ja, nov parket. Dobro, to čisto! Gre dol. Kaj bi rekli? To veliko, Katja, tvojo mamo bi rabili, mislim. No, dobro, čak zdaj. Mi dva greba tja, ti pa se nekako znajdi s tem motorjem, ne vem, kaj ne rečem. Ja. A ja, lahko greš tja, dobro, no. Še prav? Je? Je? Jaz se opravičujem, nisem računal, da bo to tako črno zdaj postalo, zdaj, če se da to kaj očistiti, ne bom nad zamero. A to je zmeraj, koliko se doma voziš po dnevni? Ne, doma ne delam. Ne posti žena. Njegovi ženi je ime Nataša. Jaz sem slišala prej, lepo ime, ne? Jaz nisem rekel. Prej je povedal, on. A on je rekel že v mesu. Aha, to pa sem, to sem pa spustil. Dobro, nič...